Torej, lep pozdrav tudi z moje strani. Hvala za povabilo. Uvodoma bi povedal, da to predavanje je primarno bilo namenjeno oziroma je namenjeno zdravstvenemu osebju, zdravnikom. Tako da je tudi celodnevno in ga bomo danes poskušali skrajšati na način, da se prilagodi tudi na način predavanja, torej na nek poljudno-znanstven način splošnemu krogu vas slušateljev, da bo tudi razumljivost za vas večja in da boste več odnesli od tega predavanja. Zdaj, uvodoma bi poudaril eno stvar. Govorimo o napakah. Večkrat so me že vprašali na predavanjih, kakšno je moje osebno stališče o bogovih v belem. Jaz sem povedal, da bogov v belem ni, da smo samo ljudje, zdravniki in odvetniki in gradbinci in vsi ostali, ki delamo napake. Zato tudi govorimo o napakah. Zakaj to razlagam? Zato, ker v mojih predavanjih, ki so namenjena najprej zdravnikom, iščemo odpravo teh napak. Iščemo razloge, način, kako zminimizirati te napake dolgoročno. In zato, ker, še enkrat poudarjam, gre za napake. Torej, star latinski pregovor pravi errare est humanum, grešiti je človeško. In zato imamo strokovnjaki svojo odgovornost običajno tudi zavarovano. Prav je, da ko govorimo o medicinskih napakah, napakah zdravstvenega osebja, o civilnopravni odgovornosti zdravnikov in zdravstvenega osebja, merimo na napake, bolj kot na zdravnike. In iščemo odpravo napak, bolj kot pregon zdravnikov. Pa tudi pregon zdravnikov je seveda zagotovo ena od možnosti, pa bomo povedali tudi kdaj, na kakšen način, ampak takrat pa ne bomo govorili več o napakah, ampak o čem drugem. Tako da toliko za en kratek uvod. Zdaj pa nekje bi začeli. En star latinski pregovor pravi tudi takole: bene diagnosticitur, bene curatur. Torej, kar je dobro diagnosticirano, je lahko tudi dobro zdravljeno. In dobro in kvalitetno zdravljenje je tisto, kar mi pričakujemo zase in seveda za svoje člane družine, sorodnike, prijatelje, torej za ljudi, ki jih imamo radi. Kar lahko rečemo o medicinskem pravu kot takem, nekaj vam je že kolegica Cekova zadnjič povedala, no, boste še kakšno novo stvar slišali. Lahko pa temu dodamo, da medicina se je razvijala res toliko časa, kot je vam to povedala kolegica Cekova. Je pa res, da medicinsko pravo kot tako, sploh če vežemo to medicinsko pravo na medicinsko odškodninsko pravo, pa lahko rečemo, da je zelo mlado področje prava. Torej, vi morate vedeti, da je nekje prva pravna omemba medicinske napake v svetu zares pristala na mizi prvega sodnika šele leta 1901. Torej ne 1500 pa 1700, ampak 1901, se pravi v prejšnjem stoletju. In škotski sodnik je bil to, je zapisal takole: ta tožba je nedvomno nenavadna. Gre za odškodninsko tožbo pacienta proti zdravniku. Iz svoje dolgoletne prakse se ne spominjam podobnega primera. Torej, od tu dalje je pa razvoj tega segmenta prava potekal zelo, zelo hitro. Bolj v svetu kot pri nas. Mi lahko rečemo, da smo šele v porodnih bolečinah medicinskega prava. Nismo še niti naredili prvih resnih korakov v smer za to, da bi medicinsko
pravo zares začelo živeti. Mi smo še v fazi, ko ljudje niti ne poznajo svojih pravic, ko niti ne vedo, kam se obrniti, na kakšen način se obrniti, kakšne so njihove pravice, ali lahko kaj naredijo, ne morejo nič narediti, a veste. Seveda na to temo potekajo bolj kot ne v zaprtih krogih strokovni pogovori, okrogle mize, debate in tako dalje. In na strani zdravnikov lahko rečemo, da je eden vidnejših dr. Andrej Robida. Zakaj pravim, da je vidnejši? Zato, ker je morda celo nek objektivni kritik ali pa samokritik, bomo rekli, napak pri delu zdravstvenega osebja. In že leta 2015 je napisal v Mladini članek, da v Sloveniji zaradi zdravstvenih napak umre okrog 1000 ljudi na leto. Zdaj, to, če preračunate, boste videli, da je to skoraj vseh 300 pacient. In to ni zanemarljiv podatek. Torej, smrtnost v Sloveniji zaradi medicinskih napak je na 4. mestu po smrtnosti. Zdaj, v Ameriki, se pravi v Združenih državah Amerike, tudi vodijo neko podobno statistiko, koliko ljudi na leto umre zaradi medicinskih napak. In različni viri, različni podatki, ampak lahko rečemo, da je to od 250 000 do 440 000 smrti na leto zaradi medicinskih napak. Recimo v Angliji Nacionalni sklad za zdravstvene storitve za Anglijo in Wales je za leto 16-17 dal podatek, da je bilo izplačanih za 1,7 milijarde odškodnin zaradi medicinskih napak. Torej ne govorimo o 17 1,7 milijona, o 170 milijonih, ampak 1,7 milijarde odškodnin. Sem raziskoval, ali milijarda v smislu evropske nomenklature ali ameriške nomenklature, tega sicer nisem uspel ugotoviti, ampak se veste, da evropska milijarda je nekoliko različna od ameriške milijarde. Torej, v Sloveniji smo pa, tako kot sem rekel, nekje na začetku te zgodbe in pri nas je pa tako, da je odškodninskih tožb zaradi medicinske napake na leto nekje med 40 in 50. Se povečuje. Količina tožb se povečuje. Pa vendar 40 do 50 na leto bomo rekli, glede na podatek, da jih 1000 umre na leto, torej vseh 300, je zelo, zelo malo. Se pravi, 100 bi jih moralo biti, da bi govorili o 10% samo zaradi smrti, ne zaradi ostalih medicinskih napak. Se pravi, smo na 4 do 5%. Ampak spet ne vseh medicinskih napak, ampak samo zaradi smrti. Tako da imamo res malo vloženih tožb. Razlog. Kaj je razlog? Razlog je v tem, da imamo tožbo zdaj, ki je odprta v 11. letu sojenja, šilihi so bili zaključeni, če me spomin ne vara, mislim, da je bilo v 23. letu zaključeno. Pa vendar, ljudje se vedno več odločajo za te postopke, vedno bolj so osveščeni, tudi taka predavanja, ki so recimo vaše k temu pripomorejo, da ozaveščajo splošno javnost. Splošno postopki trajajo nekje po sodni statistiki 2 do 3 leta, v medicinskih, odškodninskih tudi 3 do 5, ampak jasno, lahko tudi več, lahko pa tudi manj. Veliko teh postopkov se poravna, ampak še vedno premalo oziroma manj, kot bi želeli, da pride do teh poravnav. Zdaj, preliminarno vprašanje za to predavanje je seveda, kateri predpisi so tisti najbolj osnovni predpisi, ker jih je relativno veliko, ampak kateri so tisti najbolj osnovni, za katere lahko rečemo, da urejajo razmerje med zdravnikom in pacientom.
Osnoven predpis je seveda EKČP, torej Evropska konvencija za človekove pravice, ki seveda zdravstvo pa varovanje zdravja postavlja v tisti segment, kot tako močan segment človekovega bivanja, da je to celo razlog, torej varovanje zdravja celo razlog, da se omejijo druge človekove pravice in temeljne svoboščine. Potem jasno naša Ustava Republike Slovenije pove, da država ureja obvezno zdravstveno zavarovanje, da ima vsakdo pravico do zdravstvenega varstva pod pogoji, ki jih določa zakon. Potem imamo tukaj Zakon o zdravstveni dejavnosti, Zakon o zdravstvenem varstvu, zdravstvenem zavarovanju, pacientovih pravicah, kontroli kvalitete dela, se pravi, že nastaja manjša poplava teh predpisov, pa še vedno ne gre zares za poplavo, ampak bo pa nastala bolj, ko bo ta naša porodnišnična faza tega prava postala otrok, mladoletnik, odrasel in tako dalje. Torej, vedno več bo predpisov. Zakon o zdravstveni dejavnosti seveda govori, da zdravstvena dejavnost je tista dejavnost, ki skrbi za zdravje ljudi, skrbi za varovanje zdravja, za preprečevanje bolezni, za odkrivanje, zdravljenje bolnikov, poškodovancev. Govori tudi o fazah, se pravi preventiva, kurativa, defenzivna medicina, paliativa, se pravi vse te področja nekako poskus predvideti. Se pravi, teh predpisov je seveda še več, ampak danes se bomo osredotočili na tiste, ki so pomembni za to naše predavanje. Osnovna stvar je seveda vprašanje, kako to, da mi pridemo k zdravniku brez denarja, damo zdravstveno izkaznico in smo že obravnavani. Se pravi, kje, na kakšni točki se to sploh lahko zgodi. Se pravi, zgodi se tako, da seveda nekaj že predpisuje zakon, nekaj pa urejamo pogodbeno. Ampak to pogodbeno boste rekli, ja, kako? Če nimam nobene pogodbe, relativno enostavno, če zdaj to poenostavimo, ko greste recimo v eno od živilskih trgovin v Sloveniji, pravzaprav želite kupiti 1 kilo kruha pa 1 liter mleka, pridete na blagajno, to postavite na mizo, daste denar, prodajalka zaračuna, vrne drobiž in odidete. Tam je podobno, ampak tudi tam ste sklenili prodajno pogodbo in podobno je pri zdravniku. Ko daste kartico zdravstvenega zavarovanja, ko poveste, kaj so vaše težave, ko zdravnik sprejme, je na ta način že sklenjena seveda pogodba o tem, da boste zdravstveno obravnavani in na drugi strani seveda ste tudi plačali nekaj. Zdaj, zakon pravi seveda, da pacient je tisti, ki prosto, svobodno izbere svojega zdravnika, svojega izvajalca zdravstvene dejavnosti, ki mu bo zaupal svoje zdravljenje. Torej, sam izbere in lečečega zdravnika in specialista in vse ostalo. Seveda, ali ima pa zdravnik pravico pacienta zavrniti? Lahko ga zavrne, če ne gre za nujno medicinsko pomoč, če so posebno utemeljeni primeri, da bi bilo zdravljenje manj uspešno, če bi en zdravnik delal, kot če bi drug delal in tako dalje. Ne glede na vse nujni primeri, torej za primere, ko govorimo o nujni medicinski pomoči. Takrat pa, če gre za nujno medicinsko pomoč, pa zdravnik sploh ne potrebuje privolitve pacienta, torej želim, da me zdravite, hočem, da me zdravite, torej če je zdravljenje nujno potrebno, če je potrebna nujna medicinska pomoč, potem privolitev ni potrebna in je zdravnik celo dolžen opraviti nek poseg oziroma zdravljenje kot tako. Torej,
v tem okviru, kar zdaj govorimo, se pravi, ta pogodba ima pacient dve osnovni pravici. In ena od teh pravic je, da se sam odloči o tem, a se želi zdraviti ali se ne želi zdraviti. Se pravi, to je pravica do samostojnega odločanja o zdravljenju. Druga pravica pa seveda, če se že odloči o samem zdravljenju, je pa to, da seveda ima pravico do, bomo rekli, kot neke samoodločbe, avtonomne samoodločbe, kako in na kakšen način se ga bo zdravil. Se pravi, ta druga pravica je izvedena iz te prve pravice. Jasno, da te dve pravici lahko izvaja, mora biti pa ustrezno informiran o marsičem, ampak o tem nekoliko kasneje, kar se tiče pojasnilne dolžnosti. Torej, vsak pacient, ki je sposoben odločati o sebi, ki je sposoben oblikovati svojo voljo, svoj interes, svoje želje, izraziti to, ima pravico o sebi odločati sam. Se pravi, brez da se pacient to odloči, razen če ne gre za tiste nujne primere, ga zdravstvene osebe, zdravniki sploh ne smejo začeti ne obravnavati in ne zdraviti. Torej, to bi recimo rekli, da je osnova tega razmerja med pacientom in med zdravnikom na podlagi sektorskih predpisov. Lahko pa pogledamo še malo izven sektorja. In izven sektorja lahko ugotovimo pa še eno stvar, da zelo, zelo hitro se to, kar je napaka, prelevi, ali pa mi pravniki temu rečemo kvalificira ali pa prekvalificira v nekaj, kar ima pa neko svojo krivdnost. In ko napaka, če lahko očitamo krivdnost, preseže ali pa doseže vsaj mejo malomarnosti, smo zelo hitro na prekrškovnem in kazenskem področju. Kazensko pravo seveda zelo resno kodificira več kaznivih dejanj, ki jih lahko stori zdravstveno osebje. Torej, osnovna taka je seveda malomarno zdravljenje po opravljanje zdravilske dejavnosti. Se pravi, malomarnega zdravljenja ne sme biti. In zdravilska dejavnost tudi ne. Mazaštvo tudi ne. Zakotno zdravljenje tudi ne. Domače opravljanje splavov tudi ne, ker lahko škoduje in materi in plodu in namest želenega rezultata sta tam lahko, bomo rekli, dve smrti. In vse to se sankcionira z zaporom celo do 8 let zapora. Potem imamo tukaj opustitev nujne zdravstvene pomoči. Če ste poslušali prej, ste vedeli, da v nujnih primerih, urgentnih primerih, zdravnik mora dati zdravljenje, mora zdraviti, mora opraviti poseg, drugače odgovarja kazensko. In to je spet opustitev nujne zdravstvene pomoči. Zagrožena kazen, zapor do 1 leta. Potem, če gre za hude telesne poškodbe, imamo tudi malomarnost kodificirano. Torej, pri hudi telesni poškodbi, če ta nastane iz malomarnosti, zdravnik lahko odgovarja do 2 let zapora. Če nam povzroči zelo hudo telesno poškodbo, do 3 let zapora. Če pa stori nekaj naklepno, kar pomeni, da bi naklepno želel nekoga poškodovati, zdraviti tako, da bi v resnici namerno pokvaril njegovo zdravljenje. Potem pa govorimo o naklepnih poškodbah, hudih ali zelo hudih. Zelo veliko predpisov imamo, ki urejajo kaznivost, bomo rekli, zdravstvenega osebja.
Veste, pri nas je še vprašanje, kako bi zares konzervativni pa liberalni odvetniki in sodniki kvalificirali evtanazijo. Zelo verjetno kot uboj, umor. Potem imamo tukaj detomor. Torej, kaj zares bi bilo tukaj treba spremeniti? Zakonodaje niti ne. Zakonodaje niti ne, ampak bomo rekli implementacije zakonodaje v življenje. Torej, če ne gre za medicinske napake, ki ureja sektorsko področje, pa odškodninsko pravo, pa medicinsko pravo in tako dalje, če gre za malomarnosti, za naklepna kazniva dejanja, ki se preganjajo ali po uradni dolžnosti, ali na predlog, ali na zasebno tožbo, je pač stvar posameznika, ali želi tak kazenski pregon sprožiti, ga ne želi sprožiti, prijaviti, ne prijaviti in tako dalje. Torej, zakon, sploh kazenski, da velik poudarek ali pa tudi veliko prostora namen, bomo rekli, napakam, med katere lahko vrstimo tudi medicinske napake. Potem so tukaj še prekrškovni predpisi. In tudi prekrškovni predpisi določajo globe, denarne kazni in tako dalje, ki jih morajo zdravstvene ustanove, zdravstvene inštitucije, odgovorni zdravniki plačevati, če seveda kršijo te prekrškovne predpise. Torej, za primer, če zdravstvena ustanova zdrav brez privolitve pacienta je lahko oglobljena z globo od 4100 do 100.000 evrov. Zdravnik, ki bi zdrav brez privolitve pacienta od 100 do 2.000 evrov, oziroma odgovorna oseba te zdravstvene ustanove, se pravi, niso to tako nizke kazni, se pravi, seveda, marsikaj je de lege ferenda treba pripraviti, bo veliko novih predpisov, spreminjali se bodo, ampak že zdaj lahko rečemo, da ureditev ni tako zelo slaba, sploh če govorimo o kazensko-prekrškovni podstati. Je pa implementacija teh predpisov ali pa izvedba v neki praksi, pa drugo vprašanje, kako pa na kakšen način. Jaz bi samo malo neskočam, lahko nekaj vprašam. Izvolite. Rada sem vprašala, če se je že kdaj zgodilo pri nas, da je ustanova bila, bom rekla, obtožena zaradi zdravljenja brez privoljenja, brez soglasja. Veste, vam je kakšen tak primer znan? Hvala. Tudi če je bilo, je to ostalo interno. In kot rečeno, če ni prijav, inšpektorati načeloma niti ne odreagirajo. Samo prijav pa, se veste, ni. Kdo so prijavitelji? Prijavitelji bodo običajno oškodovani pacienti in njihovi svojci. Tisti, ki so upravičeni podati ovadbe, tisti, ki so upravičeni podati prijave, tisti, ki so upravičeni terjati neko odškodnino, ali pa kdorkoli bi za to že utegnil zvedeti. Prav, zdaj, če se vrnemo nazaj v tisti uvod, ki smo ga naredili, se pravi, kaj sploh je pogodba o zdravstvenih storitvah, se pravi, nastanek pogodbe. Nastanek pogodbe običajno, tako kot sem rekel, nastane konkludentno. To je tako, da pridete k zdravniku, v režo vstavite svojo kartico zdravstvenega zavarovanja, vas napotijo v čakalnico in takrat že lahko štejete, da je pogodba sklenjena. To je konkludentno, se pravi, brez besed, samo z ustreznimi dejanji ene strani in druge strani. Lahko je to seveda tudi ustno, se pravi, če pridete k zdravniku samoplačniško, boste povedali, kaj vam je, on bo povedal, kakšna je cena, vi boste to ceno prejeli, vas bo zdravil in na koncu bo izstavil račun. To je že naslednja stopnja. Zdaj, zadnja stopnja, ki se pa predvsem
v zahodnem svetu začela pojavljati, je pa pisna pogodba, ki je začela pojavljati predvsem v segmentih, ki so bolj izpostavljeni rizikom na obeh stranih. Estetska kirurgija, se pravi ZDA, Združeno kraljestvo. Pri estetski kirurgiji se pa že sklene pogodba, kjer zdravnik točno pove, kaj je pacientu predstavil, kaj mu je povedal, kako je robot oziroma računalnik izrisal slike, kako je bilo zdaj, kako bo po operaciji, kakšen bo poseg, opozoril ga je na vse, v pogodbi operacije opisana in seveda bistvena stvar, kako naj pacient po estetskem posegu izgleda in kakšen izgled je potem seveda iskan, željen in pogodbeno dogovorjen. Zakaj je to pomembno? Zato, ker prihaja potem do sporov, ker pride do medicinske napake, ker kljub vsemu ima nekdo občutek, da ni bila ustrezno podana pojasnilna dolžnost in tako dalje. In seveda ta pisnost zavaruje na eni strani nekoliko bolj zdravnike, na drugi strani pa tudi nekoliko bolj pacienta, ki seveda potem oba bistveno bolj ozaveščeno in ozaveščeno, informirano in potem tudi svobodno stopta v nek pogodbeni interes. Zdaj, te dve volji na eni strani, želim biti operiran, bom operiral, bom plačal, želim plačilo, to so neke nujne sestavine te pogodbe. Sama pojasnilna dolžnost, pa njen obstoj, pa njena podanost, pa pravilna podanost, pa lahko rečemo, da ni nujni pogoj za veljavnost te pogodbe. Je pogoj za kaj drugega, ampak za veljavnost te pogodbe pač ne. Kaj so zdaj osnovne, bomo rekli, pogodbene pravice pa obveznosti zdravnika in pacienta? Pri zdravniku lahko rečemo, da je to, da bo opravil storitev, da bo opravil celotno verigo zdravstvenih storitev, zdravstvene dejavnosti v nekem širšem pomenu, torej postavil diagnozo, spremenil diagnozo, opravil diagnostični proces, podal pojasnilno dolžnost, pojasnil načine zdravljenja, zdravil, spremljal zdravljenje, celjenje do neke dokončne ozdravitve. Se pravi, tukaj govorimo, tako kot pri nas odvetnikih, o obligaciji prizadevanja. Torej, zdravnik ni, ne po zakonu, pa ne po tej pogodbi, o kateri se zdaj pogovarjamo, dolžan doseči rezultat. Torej, on se je dolžan truditi, zato da se vaše oziroma pacientov zdravje izboljša, da se ne poslabša, da ne pride do smrti pacienta in tako dalje. Se pravi, obligacija prizadevanja. Pa vendar pravo je izoblikovalo tudi sistem oziroma dele ali pa načine ali pa tipe zdravljenja, v katerih pa zdravniki odgovarjajo za uspeh. Temu pa pravniki rečemo obligacija uspeha. In je izjema na obligacijo prizadevanja. Zdaj, če si znate predstavljati, kot smo prej rekli, estetska kirurgija. Gospod, gospa, prideta na poseg, veste, kako želite izgledati, pa na koncu izgledata bistveno slabši, kot ste izgledala na začetku. Zdaj, ona dva sta prišla po uspeh, ne zato, da bi se kirurg potrudil, ampak sta prišla po uspeh in ta uspeh je lepši izgled. Zdaj, tudi laboratorijske preiskave, če si predstavljate, daš kri, daš vzorec urina, daš vzorec telesnih tekočin, tam z gotovostjo pričakuješ. Ne, da se bodo trudili, ali imaš dobro ali slabo kri, pa slabe kazatelje, pa faktorje, ampak mora biti točno tako, kot je. Se pravi, se zasleduje uspeh. Recimo, izdrtje zoba pri zobozdravniku. Greste na izdrtje zoba in na koncu bo zdravnik rekel, jaz sem se ga trudil izdreti, ampak je še vedno tam. Ne gre. Potem splav, podobna stvar. Se pravi, mora biti uspeh. In te izjeme so namenjene res tistim segmentom zdravljenja, ki jih potrebujejo. In to, kar sem zdaj primeroma naštel, tam se ne pričakuje, ali splav bo ali ne bo. Če smo prišli na splav, se mora zgoditi. Če smo prišli izdreti zob, se mora izdreti. In tako dalje.
Kaj pa je pacientova pravica oziroma dolžnost na drugi strani? Ja, plačilo, ne. In tukaj se domneva odplačenost. Ne. Se pravi, domneva se, da noben zdravnik ni dolžen delati brezplačno. Zdaj, pri obveznem zdravstvenem zavarovanju veste, da gre to, da to plačujete kot najprej kot otroci s strani zavarovanja staršev, potem, ko ste zaposleni svoje zavarovanje, potem, ko ste upokojeni, pa spet iz druge malhe. Ampak vedno se plača. V koncesijskem zdravljenju je podoben sistem, v samoplačniškem pa veste, da je tako kot v trgovini. Pridete, naročite, storitev opravljena in jo plačate s svojim denarjem in svojega žepa. Par stvari bomo tukaj preskočili, ki so čisto samo pravne. Ja. Zdaj, osnovni dve stvari, ali pa osnovna stvar pri vsaki pogodbi je, da je treba pogodbo spoštovati. Se je treba držati. Kar smo se zmenili, se je treba držati. Mi smo pacienti rečemo, mi bomo plačali, zdravnik pa se je obvezal zdraviti. In zdaj, vsaka kršitev prinese za sabo posledice. In zdaj se bomo ukvarjali samo s temi posledicami, ki jih kršitve pogodbenih obveznosti na strani zdravnikov prinesejo pacientom. Se pravi, kaj pa je kršitev? Je to, da ni zdravje. To, da nekdo umre. Ampak, če govorimo o višji sili, ni kršitve. Če govorimo o napaki, kršitev je. Če govorimo o naklepu, je lahko celo kaznivo. Če govorimo o čem drugem, pa bomo spet o tem, če bomo uspeli do tja priti, povedali kaj kasneje. Torej, za kakšno kršitev pogodbe mora iti, da lahko govorimo o odgovornosti zdravnika? Torej, medicinska napaka oziroma opustitev pojasnilne dolžnosti. In o napaki zdravstvenega osebja, zdravnika, medicinske sestre, kogarkoli že, lahko govorimo, če pride do ravnanja, mi rečemo temu contra legem artis, torej v nasprotju z umetnostjo medicinske stroke in znanosti. In to je tista protipravnost, ki mora biti podana, zato da sploh lahko govorimo, da gre za medicinsko napako, da ni šlo za zaplet, da ni šlo za višjo silo, da ni šlo za karkoli drugega, ampak da je res šlo za medicinsko napako. In kaj je to contra legem artis ravnanje? Zdaj, najprej se moramo vprašati, kaj je sploh lege artis, kaj je ravnanje v skladu z medicinsko stroko. Se pravi, mi lahko rečemo, da je to dolžnost zdravnika, da ravna po spoznanjih znanosti, po strokovno preverjenih metodah, ki od zdravnika seveda zahtevajo stalno izobraževanje, stalno izpopolnjevanje, spremljanje najnovejših medicinskih dognanj. Se pravi, zdravnik je v vsakem danem trenutku dolžen ne samo vedeti za obstoj, ampak če je strokovnjak na nekem področju, če je specializiran na neko področje, tudi vedeti, če ne veste, pa naučiti novih metod zdravljenja, obravnavanja, operiranja in tako dalje. Se pravi, kar je na današnji dan, kar je v nekem trenutku zaobseženo z tehnično-medicinskim znanjem, vedenjem na nek dan, to naj bi povprečen strokovnjak iz tega področja vedel in celo znal. Kaj pa je potem kontra legem artis ravnanje? Zdaj, zakon tega ne definira. Je pa jasno po argumentu o contrario, da je to ravno nasprotno ravnanje. Se pravi, ravnanje, ki ni skladno s spoznanji z znanosti, ki ni narejeno po preverjenih strokovnih metodah in seveda tukaj lahko rečemo, da potem prihaja do ravnanja, ki seveda ni skladno s to umetnostjo medicinske znanosti. Zdaj, medicinska napaka je lahko tako v opustitvi kot v storitvi. Boste rekli, kako, če zdravnik načne, da seveda ni postavil diagnoze, ni zdravil,
ni zadosti hitro zdrav in tako dalje. In to so same opustitve. Se pravi, medicinske napake lahko iščemo v obeh segmentih. Kdo pa lahko naredi to medicinsko napako, a samo zdravnik? Ne, konec koncev lahko zdravnik tudi komisija za fakultetna izvedenska mnenja. Lahko naredi tudi država, sistemsko, ampak spet o tem nekoliko več kasneje, če bomo do tja prišli. Gledam samo, kaj lahko preskočimo, glede na to, da smo časovno omejeni. Ja. Kdaj oziroma kaj je tista časovna točka? Kaj je ali pa neka časovno opredeljena daljica, ali pa časovni interval, o katerem lahko govorimo, iščemo medicinsko napako. Torej, medicinska napaka je storjena, ko je storjena. In jo tudi obravnavamo na tisti dan. Torej, če sodni postopek traja toliko kot pri šilihih več kot 20 let, ali pa 2, 3, 5 let, ali pa 11 let, to, kar imamo zdaj najdaljši odprt postopek, ne moremo zdravniku očitati, da glejte, danes bi lahko tako, pa bi moral tako, pa bi moral... Ne. Se pravi, medicinska napaka se presoja vedno na trenutek, ko je bila storjena. Če je bila storjena 1.1.2015, moramo ugotoviti, kaj je bilo zaobseženo z tehničnim medicinskim znanjem v umetnosti medicinske stroke na 1.1.2015. Ne naslednji dan, ne čez en teden, na tisti dan. Torej, pomemben je presečni dan. Če seveda zdravljenje poteka dlje časa in je potrebno, ali pa je nastalo več napak, se seveda v tem intervalu vsaka napaka lahko obravnava. Ampak spet na tisti dan, ko je bila storjena. Ne na dan prej, ne na dan kasneje. Rajši na dan prej, kot na dan kasneje. Ampak najboljši je presečni dan. In na ta presečni dan medicinska napaka je seveda težko dokazljiva. Stanje v medicini, kar se tiče izumov, dognanj, je skoraj tako kot v sektorju visoke tehnologije. Spreminja se iz minute v minuto, iz ure v uro, kaj šele iz dneva v dan, iz meseca v mesec, iz leta v leto. Dognanja se dogajajo na, kar rečemo, stalno. In dokazovanje, kaj bi zdravnik moral na nek dan vedeti, je relativno težko. In zato si pri tem pomagamo tudi sodnimi izvedenci, komisijami in tako dalje. Dobro. Zdaj, zato, da bo bolj jasno, da nekako definiramo, kaj zares je medicinska napaka, ker mislimo, da že vsi v njej vse vemo, pa ne vemo vsega, pa še zdaj tudi mi raziskujemo, kaj je, pa kaj ni. Pa ne samo medicinsko, ampak tudi pravno. Torej, mora biti, tako kot smo rekli, v skladu s sprejeto zdravstveno doktrino, kodeksom medicinske deontologije, drugimi strokovnimi etičnimi kodeksi in tako dalje. Kaj so pa osnovni pogoji za to, da lahko govorimo o medicinski napaki? Najprej moramo reči, da mora iti za zdravnikovo ravnanje ali pa za ravnanje zdravstvenega osebja. Se pravi, če to naredi nekdo tretji na cesti, pa ni zdravnik, bomo zelo težko govorili o medicinski napaki. Torej, mora biti zdravnik oziroma zdravstveno osebje. Potem mora iti za proces zdravljenja oziroma zdravstvene obravnave pacienta. Se pravi, mora iti. Zdaj, če je zdravnik na neki zabavi, pa se bo tam nekaj zgodilo, pa se ne bo obravnaval nekoga, kot da ga zdravi, kot da ne vem kaj. Je že vprašanje, ali imamo zdravniško napako ali ne. Potem spet,
mora biti v nasprotju z zdravstveno doktrino, mora priti do odstopanja od profesionalnih zdravniških standardov, mora biti narejeno v neskladju s skrbnostjo, z terjeno, zahtevano skrbnostjo dobrega strokovnjaka. Torej ne dobrega gospodarja pa gospodarstvenika, ampak dobrega strokovnjaka. Se pravi, se zahteva višja stopnja skrbnosti od dobrega gospodarja. Potem zdravnik ne sme upoštevati možnosti medicinske znanosti in prakse, da spet lahko govorimo o napaki. Potem imamo tukaj en termin, ki je v tujini zelo resno izoblikovan in se imenuje tailor-made zdravstvena obravnava. Zdravnik lahko vse upošteva, kar smo do zdaj našteli. Nič ni naredno narobe, ampak tailor-made pomeni ukrojeno po pacientu. Tailor je krojač, made je pa narejeno. Se pravi, ukrojeno po pacientu. Kaj to pomeni, da mora biti zdravnikova obravnava in zdravljenje ukrojeno po posameznem pacientu? Da mora zdravnik pacienta obravnavati osebno, da ga mora poznati njegovo zgodovino zdravstveno, da mora pogledati njegovo zdravstveno kartoteko, pogledati njegove trenutne stanje, zdravstvene okoliščine, njegova posebna pretekla zdravstvena stanja. V času korone vsi spoznali s terminom pridružene bolezni in zdravstvene pričanja. Oprostite, spoštovani odvetnik, gospod Zupanc. Zaradi tehničnih posebnosti danes, ker bo vse skupaj trajalo vse 10 minut, vas jaz lahko prosim, ker vidim, da se je naš član, ustanovitelj iniciative, gospod Vladimir, da je postavil kar nekaj vprašanj, če bi mi lahko morda preskočili kar na njegova vprašanja. Torej lahko. Vlado, kar k vprašanjem, prosim. Hvala, se opravičujem. Ja, jaz bom vprašal tako, hvala Nina. Nekaj še, a lahko vi mogoče izklopite mikrofon, da ne bomo. Vi, gospod Bernard. Tako, hvala. To je prvo, 3 vprašanja imam. Prvi slišim, da lahko zdravnik ukrepa na pacientu, tudi če pacient zavrača pomoč. Drugo vprašanje, če se pacient upre posegu, ker se boji za svoje življenje, ali to pomeni, da je pacient nasilen? Tretje vprašanje, a lahko svojec samo pooblaščen, da presoja o vzroku smrti in kdo mu lahko to prepreči? Hvala. Vprašanja so zapisana, če se niste zapomnili v tem okencu za sporočila. Torej, odgovor na prvo vprašanje je 28. člen Zakona o pacientovih pravicah, ki določa, če pacient ni sposoben odločanja o sebi ali če ni zmožen izraziti svoje volje, se lahko opravi nujna medicinska pomoč brez njegove privolitve. Torej, govorimo o pacientu, ki je pripeljan, na primer, iz prometne nesreče, nezavesten, svojcev ni, sorodnikov ni, ki bi lahko namesto njega odločali. Takrat v tem primeru pacient, ker ni zmožen oblikovati volje, ker volja je nujni pogoj za to, da nekdo sklene pogodbo. Se veste, če ne želite prodati svoje nepremičnine, pač ne boste prodali. Ste zmožen izraziti svojo voljo. In še k notarju greste kot prodajalec overiti podpis na pogodbi. Zdaj, če vas pa nezavestnega pripeljejo, ali pa če ste duševno bolen, pa ni sorodnikov, svojcev, zdrav. Torej, brez njegove privolitve, zato ker je ne more izraziti pacient. Odgovor na drugo vprašanje je v bistvu še bistveno lažji. Zdaj, če pacient zdravljenje odkloni, to ni nikakršno nasilje. To je njegova pravica, to je njegova ena od mnogih pacientovih pravic, da odkloni zdravljenje. Zdaj, če seveda to ne vsebuje verbalnega, fizičnega ali pa kakršnega koli drugega nasilja zoper zdravnika, zoper zdravstveno osebje. Torej, to je osnovna pacientova pravica, to ni nasilje. In je tudi
ne vem, v kakšnem smislu ste mislili, ampak ni nasilje. Ne. In tako kot zdravnik ne sme siliti pacienta v zdravljenje, tako je pač pravica pacienta, da odkloni ali zdravljenje, ali obravnavanje, ali način zdravljenja, to je osnovna pravica. Zdaj tretje vprašanje, ker ne vidim teh vprašanj zapisanih, vas bom pa prosil, da jih še enkrat ponovite. Tretje vprašanje, če še enkrat ponovite. Tretje vprašanje je, ali lahko svojec kot samo pooblaščen, da se sam pooblasti in presoja o vzroku smrti, študira dokumentacijo in tako naprej, kdo mu lahko to prepreči? Boste povedal, če sem prav razumel sploh vprašanje. Torej, samo pooblastitve ni. Obstojita dva osnovna, pravzaprav trije osnovni načini, kako oziroma kdo pa na kakšen način koga lahko pooblasti. Pooblasti lahko zakon, pooblasti lahko odločba sodišča ali pa upravnega organa, ali pa oseba sama. Ne. Se pravi, kdaj zakon pooblašča? Zakon pooblašča starše, da nekaj storijo v korist svojega otroka. Se pravi, to pooblastilo je dano že s trenutkom, ko mati rodi otroka. In to pooblastilo je dano in materi in očetu. Potem pooblastilo po sodni odločbi, če se za nekoga ugotavlja okrnjenost njegove poslovne volje, se lahko poslovna volja omeji ali pa v celoti odvzame, ampak mora biti za tem sodna odločba, pravnomočna sodna odločba, ki vas potem pooblašča nekaj narediti v korist te osebe, za katero, ne vem, ste dobili ali skrbništvo, ali podaljšano roditeljsko pravico, ali pač neko razmerje, ki vam daje neko pooblastilo. Ne. Tretja stvar je pa, tako kot smo rekli, je pa samo klasično pooblastilo, ki ga lahko oseba, ki je polnoletna, poslovno sposobna, razumna, prostovoljno da pooblastilo vam kot pooblaščencu. In seveda to so vse tri osnovne pravne podlage, kako lahko nekdo za nekaj pooblaščen. Tako da jaz samo pooblastitve ne poznam. To bi bilo neko vrste poslovodstvo brez naročila. Če gre za poslovodstvo brez naročila, ga mora pač ta domnevno zastopani naknadno odobriti. Sicer ravnanja pooblaščenca ne veljajo nič. A lahko tle vskočim? V bistvu je tako, ne? Recimo zdravnik reče, vi preiskujete nekaj, pa niste za to pooblaščen, pa človek preiskuje recimo diagnoze na sebi ali pa celo za smrt svojca. Hvala. Tako sem jaz to mislil. Glejte, A lahko jaz bi rekla, da je to samo mnenje, daljšno? če dovolite, da odgovorim. Torej, vsak zase ima pravico raziskati, če je bil sam žrtev medicinske napake, ima pravico raziskati, kaj se je zgodilo, na kakšen način se je zgodilo. In prva pravica je seveda pravica do informacije, se pravi, do pridobitve celotne zdravstvene dokumentacije, pravica do diagnoz, odpustnih pisem, mnenj, drugih mnenj, konzilijskih pregledov, konzilijskih mnenj, potem do odgovorov, ki pa seveda jih zdravniki niti niso dolžni dati in jih običajno tudi ne dajo, potem do izvensodnih izvedeniških mnenj, do sodnih izvedeniških mnenj, do komisijskih mnenj in tako dalje. Zdaj, da pacient tega ne bi imel pravice raziskati, o tem ne moramo govoriti. Pacient ima pravico to raziskati. Zdaj, ali imajo to pravico raziskati dediči? Zagotovo da. Ali imajo to pravico raziskati posredni in neposredni odškodninski upravičenci pokojnika? Je odgovor tudi da. Saj morajo, ker drugače ne morejo, oziroma zelo težko vložijo odškodninsko tožbo, kazensko ovadbo, prekrškovne ovadbe in tako dalje. Torej, odgovor na oboje je, ta pravica v obeh primerih obstoji. Se pravi, pacienta, če je škoda nastala na njem,
oziroma posrednih odškodninskih upravičencev in sorodnikov in dedičev, če gre za primer smrti. Širše pa bi tudi jaz rekel, da prej ne kot je. Hvala, evo. Torej, podatek je to, da smo danes obdelali 634 diapozitivov. No, tako da.